Zdaj smo zopet v Ikurni. Tukaj smo že nekaj razstav in to zadnjo razstavo smo postavili v kontekstu Prešernove nagrade, katero sem pač letos dobil. Z gospodom Brejcem, z Arnetom, smo se dogovorili nekako tako, da je en del slike in en del risbe, oziroma, da ni enotna ta postavitev, pač pa je postavljena tako, da so slike ločene od risbe. Slike so postavljene oziroma odbrane, da tako rečem, največ iz 1990. Leta, ker so nekako najbolj barvite. To je bila nekako želja Brejca, da je bo najbolj barviti del in pa sodobna risba, ki je pač samo črno-bela. Ne. Torej, pri sami sliki je to obdobje dejansko pri meni najbolj barvito, kasneje barva upada in tudi prej ni toliko barvite, kot je v tem 90-ih let. Tematsko so nekako različne te stvari, ne. Slika je nekje iz teh mojih dramatičnih trenutkov, recimo še na temo samomorilke Silve in ti vtisi iz preteklosti, medtem ko je risba v glavnem namenjena trenutkov iz sodobnosti, dramatičnih trenutkov iz sodobnosti. To je samo en del tega, je postavljeno, ker imam namen pokazati na naslednjih razstavah, predvsem v Škofji Loki in pa v Kranju, še letos. Ne. Novo slikarstvo je evidentno še vedno moj pogled na mojo krajino iz okolice Škofje Loke oziroma iz Gorenje vasi konkretno, ki je pa nekako slikana v mojem kontekstu, kot se reče, torej to ni krajina, prepisna krajina ali kakorkoli drugače, pač pa je inspirirana skozi moj način gledanja na svet, na okolje, v katerem živim. In to so običajno neki dramatični dogodki, tako da je krajina zanesljivo pod vplivom nekih mojih čustvenih odnosov do okolja. Ne. No, ampak usporedno, to je zanimivo, jaz uporabljam tudi izkušnje iz poslušanja glasbe. Glasba je moja druga ali pa skoraj da prva umetnost, katero najbolj cenim, ne, in poslušam kvalitetno glasbo. Gre seveda za resno glasbo, za jazz, dober rock in kaj podobnega. Ne. Torej, če sem na začetku bil usporedno z pevko Niko, so tukaj še, mislim, na dva kosa, ki sta celo podnaslovljena z njenim komadi. Kasneje pa se začnem zanimati za glasbo oziroma severnjaško glasbo skupine Sigur Rós, da ne govorim kasneje o Johanu Johanssonu, ki me je napolnjeval, bi rekel, atelje zadnja leta do leta 18, ko je pač umrl oziroma so našli v nekem hotelu v Berlinu mrtvega. Če pogledamo nekako tako, kako je konceptualno sestavljeno moje slikarstvo, je dejansko kot neka fuzija, nek spoj glasbe in likovnega slikarskega. Ne. Ali škofjeloška krajina in severnjaška, recimo Johanssonova glasba. To je nekako okolje, ki se mi nekje v ateljeju dogaja in tudi izven ateljeja, seveda, sem konstantno pod vtisom teh dveh elementov. Ne. Poleg tega pa je treba povedati, da
da so te tragedije, skratka, te težke zadeve v družbi, so mi nekako inspiracija, ne, ker nasploh imam nekako negativen odnos do te civilizacije. Jaz mislim, da ta civilizacija gre zanesljivo k nekemu koncu. Pri svojih 80-ih letih opazujem velike, ampak res velike spremembe v naravi, v okolju. Vidim, da tega seveda mladi ljudje ne vidijo. Žal ne vidijo, ne, in se ne znajo tudi proti temu upreti, ker ravno ta, torej drugač bi rekel, kratko življenjsko obdobje ne opaziš tega. Ko pa živiš 80 let, pa vidiš, da so te stvari dramatično načete. Tako da je to ena od mojih opazk, ker je tudi na račun civilizacije, oziroma ta civilizacija mi vpliva na slikarstvo, tako da vidim, da se v tem smislu tudi slikarstvo spreminja, je v nekem smislu skozi bolj temačno in skozi bolj črno. Specifika tega slikarstva in seveda tudi risbe je predvsem to, da je ta vizualni del, ta vidnost slike in risbe, je nekako ljudje vidijo neko krajino, kar definitivno je. Vendar je do te mere prepojena ali pa premodificirana skozi moj način razmišljanja in predvsem čutenja, je do te mere spremenjena, da je včasih pogled na njo imajo ljudje, kot da je še neka figura noter, kar definitivno drži. Se pravi, jaz velikrat formiram posamezne elemente krajine, da se skoraj spremenijo v figuro, oziroma je v zadju tudi človek v nekem smislu. Se pravi, to je krajina in človek obenem. Obe dve sta v nekem za mene tragičnem odnosu, ne? Tako da vidimo torej in človeško figuro, in včasih tudi živalsko figuro. In seveda vse to jaz pustim v sliki, ne? In samo nadaljujem. Ne? Se pravi, to ni krajina v takem smislu, kot smo pojmovali nekoč in še danes ljudje pojmujejo. To je krajina, ki je v tem smislu do te mere spremenjena, da je krajina z figuro ali brez figure, je nekje figura v zadju tudi prisotna. Veš, kar sem že rekel, da je moja slika nekako kot nek zapis teh mojih občutenj. Ne. To je seveda enostavno reči, ni pa enostavno narediti. Ne. Ali je krajina, ali je figura, ali je eno in drugo, ljudje vedno to pričakujejo. Seveda je to eno in drugo in mislim, da je to toliko značilno za moje slikarstvo, da ne morem biti skoraj nobenemu podoben ali pa meni nekdo podoben, ker je tako prepojen, da jaz velikrat rečem, da jaz delam sliko, slika dela mene. Ne? Se pravi, ni mogoče kakšnih inspiracij iz strani nikoli. Skoraj ni slika, ki bi rekel, ja, ta slika je pa podobna nekomu, ali pa moje stvari so podobne, ali pa meni podobne nekdo drug. Ne? No, zdaj, če se vrnemo še na risbo. Risba je iz mojega zadnjega obdobja v glavnem in je seveda vezana tudi na te dramatične trenutke, kot je bil COVID, 2 let COVID-a, potem
vojna v Ukrajini in na zadnje pravzaprav to so te zadnje risbe so pa namenjene oziroma so delane ob tragediji na Krasu. Še ena faza prej je bila, so bili pa požari v Avstraliji, ki so me zelo pretresli, ne? Tako da je tam s mestu pozval te živali, mislim, trpljenje teh živali in pa seveda teh ljudi, to te more pretresti, ne? In na to temo sem pač delal tudi neko obdobje, pač mislim, da je bilo to 2019. To so samo risbe z ogljem in z grafitom, so velike risbe in pa seveda tudi iz malih izhaja to v velike risbe, ampak so samo črno-bele. Ne? Tehnika samega risanja je nekako drugačna, se pravi, gre za tukaj za delo z ogljem na platno ali pa na papir. Velika zahtevnost je pri tem utrjevanje, se pravi, fiksiranje oglja na platno. To je neka posebna tehnika, nekoč smo uporabljali fiksativ, potem je Talens delal neke fiksative, katere uporabljam še danes. Sem pa poleg tega izdelal še eno tehniko z industrijskimi akrili, ne, ki so namenjeni gradbenikom in podobno. Ko delaš, je treba sproti fiksirati določene zapise, ker sicer jih, če gremo z vodo čez, jih zbriše. Ne. Tudi ti fiksativi, ki jih izdeluje Talens, recimo, ne, to zginje, če z vodo pošprica, oziroma se nekak kontekst spremeni. In jaz sem začel to kot neko tehniko novo, kjer sem fiksiral, pomočil, razmočil z vodo spet in sem dobil neke polive, ki bi bili sicer napaka, ampak sem jih nadaljeval naprej, tako da je to del končne risbe z tušem, katera sem pa potem pa moral fiksirati na drug način, ker ti fiksiraj, kot sem jih prej omenil, vse to voda spremeni do te mere, da se polije vse skupaj. Skratka, steče, ta oglje steče in je neuporabno. Ampak jaz sem to uporabil in nadaljeval, ne? Ampak končno fiksiranje te risbe je pa moglo biti na drug način. No, in sem odkril neko možnost z industrijskimi fiksativi, akrili, akrilati, da to vse ustane, ne glede, ali pride do vlage zraven, ali pa, naprimer, skratka voda lahko pride zraven, pa ne bo risba zginila, kljub vsemu.